Dolenjska gazela in slovenska srebrna gazela leta 2013 je ob 20-letnici uspešnega delovanja posodobila proizvodnjo, v kar so vložili 800 tisoč evrov. 200 tisočakov evropskih sredstev, ostalo so zagotovili sami. Še eno dodatno linijo smo postavili, tako da smo kapacitete saj za 30-40% povečali. Na teh linijah se polagajo elektronske SMD komponente. Nekaj so lastni proizvodi, nekaj delamo usluge za stranke. Šentjernejsko podjetje ta čas zaposluje 65 ljudi, vse svoje sile pa usmerja v strokoven kader in razvoj. Mi se ubadamo z elektroniko, ukvarjamo z elektroniko, ta je v porastu pravzaprav po celem svetu. Pretežno delamo za izvoz, za zunanje partnerje, tam je že kriza minila in tako da se nam posli povečujejo. Njihovi najpomembnejši trgi so avstrijski, nemški in angleški. Manjše količine izdelkov pa izvažajo povsod po svetu. Lahko rečem, da so eni naših ključnih dobaviteljev, kar se tiče, dobavljajo nam komponente za elektroniko, tiskana vezja, komponente in moram priznati, da so eni boljših dobaviteljev. Več o podjetju in njegovih načrtih pa v nocojšnji oddaji Smo dobri gospodari.